What about mom? Is she a good driver? Yo! Razškatljevanje. V bistvu za eno stvar vem, kva je, pa sem jo vsem hotel pokazati, ker se mi zdi fajn. Tukaj gor piše Huawei Watch 2 Classic. V tem ne vem praktično nič, mislim, zanj sem pogledal en YouTube filmček in to je vse, kar vem. Druga stvar je pa nekaj, kar ne vem, kva je. Kaj najprej, uro, a? A veš, že to prvič, da držim pametno uro v rokah? Klasi. Glavno, tukaj vidim, da ni noter sam ura, da je še nekaj drugega. Pa ne, a vem, kaj. Kaj to pomeni klasika, da je še kakšen... Imaš pa tudi kakšno drugo varianto, športno ali pa kaj tazga. Čez nisem full tech guy, da bi bil skozi na tekočem z vsem latest and greatest, kar se tiče pametnih ur, pametnih telefonov. Priznam. Aha, 8 kg navodil. Tole pa charger, le. Sprav uro takole gor postaviš. Pa tole za vštekar. Gleda takole, le. Veš? A jaz tole že kar prežgem. S česa pa krona? Kovina? Keramika? Ne vem. Nekaj se dogaja. Veš, a se vidi? Ne vidi se, a? Čakam. Glavno, Huawei, thanks. Jaz se bom s tem sakarjem malo spoznal. Verjetno ga bom začel tudi nositi, da vidim, kva zna. Druga stvar. Sonce mi šajna, sem malo. And I'm back. Ste malo dol padel vmes, a? V bistvu je navadna vrečka, prepognjena pa zalimana. Todido. Stari, čak, moraš kar oranj pogledati, da veš, kaj piše. Serious blends. Are you serious? O, stari, hudo. Da se vidi. Ciril, ti si zakon. Lep pozdrav, Žan in Sašo. Skoro sem prebral Žan in Sašo. Yeah, I got a grill that speaks what? To je to? Žan pa Sašo, hvala. Prva se imenuje Pink Panther. Slovenski proizvod, 100% naravno. Stari sta pa oranj zapakirala. Drugi je pica, tretji pa Nirvana. Pink Pantherja po vohu. Stari. V glavnem, Žan pa Sašo iz Serious Blends. Hvala. To se pravi kratek recap. 1 ura, 3 začimbe. To so 4 stvari. Zdaj pa caj, da grem jaz pa te malo vrtec. Smo mi kdaj rešili debato, a se reče dača ali dačija? Kaj jaz recimo skus rečem dača, ampak mislim, da se vsem prav reče dačija. Pa še kaj se napiše. V bistvu se jaz z Dusterjem že zelo dobro poznam in to že dolg čas, je pa res, da nisem še nikoli pelil takšnega z avtomatskim menjalnikom. To je ta. Pa moram reči, da mu prav sede. Ja, ti znaš beatboxati. Jaz ne znam. Zdaj, če se pazimo, zdaj sem zamenil avto. Malo se mi godi, pa nisem v času zica predstavil, pa sem od ti na avto vzel. I have a question for you. Do you think I'm a good or a bad driver? Good. What about mom? Is she a good driver? Alright, get out. No. Zakaj? No pa spet mir za kakšen teden.